8 minut, ni šans. Ja, 8 minut, a greva stavit. Ok, če človek zdrži 8 minut pod vodo, me lahko topiš. Mislim, da boš ti danes veliko plavil pod vodo. Zdrav, banda! Danes samo za vas testiramo meje telesa. Testirali bomo meje telesa in možganov. In jaz sem slišala, da imaš ti zame eno vajo. Dajmo gor palca, pa kazalca na drugi roki, brez pištol, pa sam probamo zamenjati. To, počas gre, zdaj pa probaj še čim hitreje. Še hitreje. Ja, ne. Zakaj pa ti cvetače zraven, bomo kuhali? Predstavljajte si, da so cvetača vaši možgani. Imamo levo in desno pooblo in vsaka skrbi za določen del telesa. Leva za desno, desna za levo. In procesna moč možganov je omejena in zato lahko delamo samo eno kompleksno aktivnost naenkrat. Razen 1% ljudi lahko dela več. Ej, zakaj to? Tebi gre men, pa ne. Tvoja cvetača je ful bolj pretočna od moje. Jaz ti lahko zagotovim, da imam čisto povprečno karfiolo. Razlika je v tem, da sem jaz to vado in gre že za avtomatizem. Če te vaje ponavljamo dalj časa, se med levo in desno možgansko pooblo zgodijo nevronske povezave, ki sicer ne obstajajo. In zato pa je to krepi naš spomin, našo koncentracijo, pa še pomirja. A tako kot igranje kitare ali pa klavirja, veš z obema rokama? Ja, tako kot igranje kitare. Ne vem, če to mene pomirja. Devetnajst sekund, pa jaz zeham dol. Da bi preživeli, moramo ljudje dihati. Ampak tudi brez zraka zdržimo dlje, kot bi si mislili. In dlje kot vi. Ja, to bi se dal zelo izboljšati. S pripravo na potop, z dihanjem, predvsem pa sproščanje med samim potopom. Kar lepo zapremo oči. Maksimalni vdih delamo pa skozi usta, ja, da lažje zajamo to veliko količino zraka. Ko držite sapo, je ključno, da preverite, da so res vse mišice maksimalno sproščene. Ko testirate to tehniko, da čim začutiš težo svojega telesa, se mišice sprostijo. Kar lepo roke pod telo, spustite vrat, vidite isto, kar roke daš dol, super. Ja, ljudje imamo zapisan gen za potapljaški refleks, ki nam v trenutku, ko se obraz potopi pod vodo, umiri frekvenco bitja srca, zmanjša se poraba kisika, kri začne krožiti po vitalnih organih, vranica se skrči, kar pomeni, da je v krvnem obtoku na voljo več rdečih krvničk in pri potapljanju v globino nas tudi zaščiti pred visokim okoliškim tlakom. In aktivacija potapljaškega refleksa izredno poveča našo sposobnost zadrževanja sape in jasno dolžino in globino, ki jo lahko ob tem dosežemo. Ja, odlično, Lagama gre. Zdaj imamo že 2 minuti 15. Bravo. Vse v redu? Ja. Super. Ja, Neža, zdaj imava že 2 minuti 40. Daš mi znak, da je vse v redu? Super, vse je v redu, odlično. Zdaj imava že 3 minute 15. Super. Ja, potem pa, ko bo postalo težje, daš noge na tla, da si stabilna, čist na tla in zadihaš. Globok vdih, izdih. Neža, 3 minute 40 je tvoj rezultat. Ni glih 8, ampak jaz ti priznam, lahko me otopiš. Ne bom te, ampak bova pa oba dva ste šla v zrak.